Odštevamo dneve do prve tekme pomladi do derbija. Tokrat s povratnikom v Ljudski vrt, pol leta v Italiji, je Gregorja Bajdeta predvsem učvrstilo. Mislim, da sem tudi iz te Italije prinesel nekaj dobrih lastnosti s seboj, tako da gremo naprej. Italijanski nogomet je fizično mora biti zelo prepravljen in mislim, da sem to čvrstočo dobil tam in to je sigurno plus za mene. Če rezultatsko zaključek priprav v Turčiji ni bil ne vem kako uspešen, pa je nekaj veselja prinesel vijolični dvajsetici, ki je zabila gol proti Budućnosti in potrdila dobro pripravljenost. Jaz sem se počutil tam svežega, ni mi bilo težko, noge so bile pripravljene že v primerjavi z drugimi, kakor so se počutili utrujene. Meni ni bilo tako težko, ampak kot pravim, komaj čakam, da začne prvenstvo. Štartni položaj napadalca bo sicer nekoliko iz ozadja, preostali trije imajo prednost. Tako da se Bajdetu to pomlad obeta potrpežljivo čakanje na igralne minute. Kakšna je trenutna konkurenca v klubu, ampak kot pravimo, če dobro delaš, če se dokazuješ, si dober na terenu, na treningu, mora prijeti priložnost, takrat jo izkoristiš in to sem tudi dokazal. Ko sem prišel sem na začetku, se mi vse poklopilo na to, pa je šlo samo na vzgor in upam, da se bo tako tudi ponovilo. K pozitivnem vzdušju v zaključku priprav v Mariboru pripomore tudi dejstvo, da je po lepem vremenu v Turčiji tudi v Ljudskem vrtu pomlad pregnala zimo. Boljše se dela, boljše vzdušje, če je to lepo vreme in vse se nam poklapla, samo še čakamo začetek prvenstva in seveda pričakujemo dober začetek. Nogometna euforija v okolici se stopnjuje, dejstvo, da bo že prva tekma derbi in dvoboj za prvo mesto obeta polne tribune. Tudi igralci prejemajo veliko prošen. Prav čuti se to, tudi sami moji prijatelji me skozi zbadajo glede derbija in komaj čakajo, da pridejo pogledati in pričakuje se velika tekma in zelo dobra. Toda še pred tem generalka z velenjskim rodarjem v soboto ob 15. Najboljši na planetu.